s političnimi kampanjami, a nam to nikakor ne sme odvrniti pozornosti od lokalnih volitev. Čakajo nas namreč že to nedeljo. Ker si organizatorji želimo, da je odločitev volivcev informirana, smo na današnji dogodek povabili predstavnike vseh list, ki v mestni občini Ljubljana kandidirajo na lokalnih volitvah. Odzvalo se jih je 12, ena županska kandidatka se je danes opravičila, prisotnih danes pa je 5 kandidatk in kandidatov za županje oziroma župane in 6 kandidatk in kandidatov za mestni svet MOL. Vsem prisotnim izrekam dobrodošlico in zahvalo za odziv. Predlagam, da začnemo z uvodno predstavitvijo vsakega izmed vas. 30 sekund imate na voljo, da se predstavite, poveste, kdo ste, na kateri listi kandidirate in pa morda, kaj je ključno sporočilo vašega programa. Začnemo na zgornji vrsti od leve proti desni, na to pa spodnja vrsta prav tako od leve proti desni. Tako da, kar izvolite. Tlele je pa odštevalnik. Pozdravljeni, sem Tomaš Avsenik, predstavnik državljanskega gibanja Resnica. Mi prvič nastopamo na lokalnih volitvah v Ljubljani. Zakaj nastopamo in kaj želimo? Poglejte, temeljni naš nagib je borba proti korupciji. In mislimo, da je pač Ljubljana eno najbolj korupcijo, vsaj ljubljanska oblast, ena najbolj koruptivnih oblasti v Sloveniji. Poleg tega pa želimo... Evo, hvala, smo že izčrpali vaš čas. Hvala lepa, najprej hvala za povabilo. Ime je Dejan Crnek, trenutno upravljam nalogo podžupana mestne občine Ljubljana. Ker vprašanje, zakaj se zavzemamo, pravzaprav bi sam rekel, da se ne zavzemamo, ampak mi že sobivamo z mladimi že dolg časa, od leta 1995, ko se je ustanovil urad za mladino pri mestni občini Ljubljana, in takrat naprej na vseh področjih skrbimo, da so mladi vključeni tako ali drugače. Dobar večer, Martina Štiran sem, prihajam z liste kolesark in pešk, kolesarjev in pešcev. Kot veste, je naša lista imela dostaj enega svetnika, leto smo okrepljeni in želimo predvsem to, da je mesto za nič evrov, da je dostopno za vse in da je mesto tako, da se radi v njem družimo in ostanemo tudi čez vikend, ne da odhajamo ven, predvsem to velja za mlade in da je bivalna kultura in stanovanjska politika drugačna kot zdaj. Hvala. Hvala lepa, jaz sem Marko Koprivc, bi rekel temu že 20 let aktiven socialdemokrat, tudi že aktualni svetnik v mestnem svetu, sicer trenutno državni sekretar na ministrstvu za kohezijo. Kandidiramo pa zato, ker menimo, da je sicer Ljubljana res zelo lepo mesto in smo lahko na marsikaj v Ljubljani ponosni, predvsem na Ljubljančanke in Ljubljančane, na ta duh odprtosti, antifašizma, povezovalnosti, naprednosti in tako naprej. So pa tudi stvari, ki jih je potrebno spremeniti. In ena izmed teh je stanovanska politika, v Ljubljani je absolutno premalo stanovanj, druga od teh je privatizacija zdravstva in tako dalje. Hvala lepa. Ja, najlepša hvala. Lenar Žavbi, poslanec državnega zbora, ki s ponosom vedno pove, da je rojen Ljubljančan, kar večkrat sproži tudi kakšen negativni odziv, ampak tega se ne smemo sramovati. Zdaj, osrednja točka Gibanja Svoboda v Ljubljani je predvsem to, da uspešno zintegriramo delovanje vlade in mestne oblasti, kajti brez tega, tega v zadnjih letih ni bilo in brez tega uspešno ne bo rešenih teh glavnih problemov, o katerih bomo tudi danes govorili. Hvala, ker nadaljujte kle v spodnji vrsti. Imate pa v prvi vrsti tudi. Ja, lepo pozdravljeni. Jaz sem Jasminka Dedič, kandidiram za zeleno županjo Ljubljane. Sem kandidatka Vesne, zelene stranke in prvič kandidiramo, pač itak, ker smo letos bili ustanovljeni. Zvesno želimo mestu ponuditi resnično zeleno alternativo razvoja, podobno, kot je že šlo nekaj mest prestolnic po Evropi, naprimer Dublin, Amsterdam, Budimpešta, Zagreb in še cel kup drugih. Tako da pač želim sporočiti, da prihodnost ni siva, ampak je zelena.
Pozdravljeni, moje ime je Jasmin Feratović, jaz sem sekretar prijateljske stranke, letos kandidiram za župana v mestni občini Ljubljana. Osnovne točke našega programa so stanovanjska politika, prometna politika in priprava mesta na podnebne spremembe. Lep pozdrav, Nataša Sukič, stranka Levica, poslanka sicer kandidatka za županjo, rdeče zeleno županjo. Naše sporočilo je, da mora biti Ljubljana dom za vse, ki tukaj živimo in delamo, zato da se prekarcev več ne označuje številkami, da morajo imeti mladi in ranljive skupine dostop do stanovanj, da moramo stremeti k trajnostnemu ekološkemu razvoju. Vaš glas naj bo glas za skupnost, če obkrožite seveda Levico. Dobro večer. Tomaš Ogrin, magister kemije. Bil sem mestni svetnik 2010-2014 in sem spoznal, kako deluje mestni svet. To je enoumje. Ljubljana je privatizirana in nihče ne bo nič dosegel izven liste Zorana Jankovića. Tako da je treba voliti vse druge, če hočemo prijeti do besede. Drugač pa delam z mladimi, danes smo delali kemijske poskuse v Bohinjski Bistrici. Sem Tina Bregant, zdravnica, kandidiram na listi Slovenske ljudske stranke in naše dežele. Kandidiram za zdravo Ljubljano. Veste, da se študentski zdravstveni dom komaj drži po konci. Upam, da še imate svojega osebnega zdravnika, da vas pediater ni spustil. Prizadevam si za to, da bi vsi srednješolci dobili enkrat na dan jabolko za ston, če ga seveda želijo, zato da malo rešimo to problematiko in duševno zdravje. Zelo pomembno, da vas opolnomočimo, da gremo skupaj skozi te težke čase. Hvala lepa vsem za uvodne predstavitve. Kot že uvodoma omenjeno, je današnji dogodek namenjen soočenju kandidatov z mladimi in ne med sabo, zato kandidati replik ne boste imeli na voljo. Tekom celotnega dogodka bomo naslovili tri tematike, ki se nas mladih še posebej dotikajo, na koncu pa bo na voljo še čas za vprašanja publike. V okviru vsake tematike bomo moderatorji zastavili dve vprašanji. Na prvo vsebinsko boste kandidati v eni minuti časa odgovorili, na drugo vprašanje pa boste vsi hkrati odgovorili z dvigom loparčka, torej zda ali ne. Morebitne nejasnosti ali dodatne obrazložitve dviga loparčka bomo lahko naslovili v okviru zadnjega dela dogodka, se pravi vprašanj publike. Vsaka skupina treh kandidatk in kandidatov ima na voljo svoj mikrofon, pod stolom imate tudi vodo. Ne vem, če ste vsi opazili. Tako. To so nam dali. Preden začnemo, pa bi se moderatorji želeli zahvaliti še Jasni, Neški, Matjažu, Maši ter osebju pritličja, izjemnim osebam, ki so nam pomagale pri načrtovanju in izvedbi tega dogodka. Ok, predlagam, da začnemo kar s prvo tematiko. Nika. Evo, ja, hvala Rok. Začel bomo s prvim vsebinskim sklopom in sicer to je ena zelo taka zimzelena tema, bom rekla, in sicer stanovanjska problematika. Kot je v našem družbeno-političnem diskurzu postalo že precej jasno, je stanovanjska stiska v Sloveniji precejšna, to se pozna predvsem v Ljubljani. Zdaj, povprečna cena starega stanovanja v Ljubljani je okrog 3500 evrov na kvadratni meter, medtem ko je povprečna plača okoli 1400 evrov in seveda, če je to povprečna, večina občanov niti te višine ne dosega. Zdaj, takšne cene si lahko privoščijo le tisti bogatejši. Zadnja leta pa je prišlo že do tega, da kakršnakoli nova gradnja v Ljubljani je že takoj označena za luksus oziroma za luksuzna stanovanja. Glavna problematika najemniškega trga je seveda črni trg, nespoštovanje zakonodaje in pa naravnost oderuške najemnine. To je v bistvu priloži do nekih takih zanimivih socioloških pojavov, kot je Instagram profil Domozlom, o prebiranju katega ne veš, ali bi se smejal, ali bi se jokal. Očitno postaja, da mora občina postaviti to stanovanjsko problematiko kot svojo glavno prioriteto, sicer bo Ljubljana postala mesto bogatašev, ostalim pa očitno, ne vem, ostane le še izselitev ali pa podzemajski most, da grejo spat. In sedaj vam zastavljam tole
od vprašanje, na katerega imate eno minuto, da odgovorite. Začeli bomo pa v istem vrstnem redu, kot smo prej začeli. In sicer je vprašanje sledeče. Kako se boste v primeru izvolitve v prihajajočem mandatu lotili reševanja stanovanske problematike, predvsem mladih v Ljubljani, in na kaj boste dali še poseben pomen? Evo, pa kar začnimo. Ja, torej, pod obstoječim županom morate vedeti, da se ne bo absolutno nič spremenil. In tudi, če bo struktura mestnega sveta taka, kot je bila do sedaj, se pravi, da bo imel Janković večino v mestnem svetu, potem ne pričakujte nobenih sprememb. Še naprej nam bo vladal kapital, gradila se bodo samo ekstremno draga stanovanja. Je pa stanovanska situacija v Ljubljani katastrofalna, dogaja se že izseljevanje, zmanjševanje prebivalstva v Ljubljani in zniževanje rojstev. Tako da ta problematika je, rečemo, akutna v Ljubljani. In če bomo hoteli to spremeniti, ne smete voliti niti Jankovičeva, niti Jankoviča, še manj pa njegovo listo. Torej, vprašanje, ki ste ga postavili, je seveda večplastno. Najprej moramo vedeti, kaj lahko naredi lokalna samouprava in kaj lahko naredi država. Večina vprašanj, ki ste jih izpostavili, je pač namenjeno državi, ker država določa zakona, po katerih se bojo stvari odvijale. Lokalna samouprava mimo zakona ne more delati nič in na tem področju pač lahko edino država naredi določene ukrepe za začetek. In tukaj imamo predstavnike države, pa lahko, da bojo to naredili. Seveda mi to delamo skozi javni stanovanjski sklad, ki se lahko zadolžuje, kolikor se lahko zadolžuje, tukaj ga spet omejuje država, ker se lahko zadolži do 50% svojega kapitala in zato lahko zgradimo največ do 400 stanovanj na leto. Imajo pa mladi, vsake dve leti je razpis, posebno vlogo, kjer lahko tako samostojni mladi do 29 let družine ali pa tudi skupaj kandidirajo na teh listah. To je tač trenutno. Ja, moj prvi tak ukrep bi bil, da se hoteli ob Bavarskem dvoru v hipu spremenijo v stanovanja za mlade družine oziroma mlade, ker se mi zdi, da so pretirano prazni in ljudje v Ljubljani res rabimo prostor za živeti. To bi jaz tako hokus pokus probala narediti. Druga stvar je ta, da se regulira davčno politiko pri stanovanjih, ki so prazna, v smislu, da se obdavči lastnike stanovanj, ki imajo prazna stanovanja, ker vemo, da ni pretoka, ne? In se drži in pač to. Tretja stvar je pa apsolutno od zgoraj navzdol, regulirati višino najemnin, ker zdaj vemo, da je kvadratni meter na mesec cirka 10 do 30 evrov najemnina, meni gre srh in to enostavno ni možno. Skratka, od zgoraj navzdol regulirati, apsolutno mestna občina to zmore, ne samo država. Hvala lepa. Zdaj zadeva je dejansko večplastna. Dejstvo, da smo mi ena redkih držav v Evropi, kjer smo stanovanjski trg v celoti prepustili trgu in to je absolutno nedopustno. Ne povem, da sem v prejšnjem mandatu jaz kot poslanec vložil zakon, ki bi skupaj s koalicijskimi partnerji, z Natašo in ostalimi, zakon, ki bi zagotovil sistemsko gradnjo 10.000 novih najemnih stanovanj skupaj s finančnimi viri. Žal je ta zakon padel v vodo, ni ugledal luči sveta, ker je takratna koalicija zadevo pač zablokirala. Bi pa rad dejal te dopolnil v enem delu, da zakon, ki pa omogoča večje zadolževanje stanovanjskih skladov, pa je bil sprejet v času. Se je povečalo na 50% in s tem tukaj lahko vržemo žogico tudi občini. Dejansko bi se, glede na to, da mislim, da je zagotavljanje neprofitnih najemnih stanovanj ena ključnih prioritet, ki je treba v prihodnosti zagotoviti, pač stanovanske sklade je bilo treba dokapitalizirati oziroma zagotoviti več sredstev. Zato se lahko strinjam, da Ljubljana mogoče nadpovprečno zagotavlja sredstva, ampak kljub temu stališče, ampak je prosim, to ena od prioritet. Da mikrofon predate naprej.
Torej, javni stanovanjski sklad v Ljubljani mora absolutno delovati na višku svojih kreditnih sposobnosti, da nadaljujem tam, kjer je Marko končal. Nadalje, občinska stvar je ambicioznejša zemljiška politika, torej, da gre enostavno se več OPPN-jo naredi na način, da se tam naredijo neprofitna stanovanja. Druga stvar, sodelovanje mesta državo je, kar se tiče praznih stanovanj v Ljubljani, kar mislim, da je v bistvu srednji problem. Tretja stvar, omejitev Airbnb najemnin in podobnih platform, sodelovanje mesta države. In tretja, oziroma četrta, zadnja stvar, kjer pa je najbolj ključno sodelovanje med mestom pa državo, je pa gradnja novih stanovanj. Zdaj, pri čemer moramo v bistvu angažirati vse, kar lahko angažiramo. Na eni strani državo, na drugi strani pa, in tukaj gre mogoče bolj, oziroma ves javna sredstva in pa spodbujanje tudi tega, da se začnejo zbeti kredit kadrovska stanovanja, kar je v Jugoslaviji že obstaja. Hvala, ker nadaljujete v spodnji vrsti. Ja, v Ljubljani je, kar se tiče stanja na stanovanjskem področju, res alarmantno. V bistvu lahko govorimo že kar, da imamo stanovanjsko krizo, zdaj že nekateri o tem tako govorijo. Tako da tisto, kar bi bilo treba tukaj narediti, v bistvu tako, ne, uvesni pa zeleni nasplošno, mi vedno pristopamo k stvari celostno, sistemsko. Ne. Tako da, ko gledamo stanovanjsko politiko, jo moramo urejati hkrati s prometno politiko, z zdravstveno, izobraževalno, vse moramo sklevati in hkrati tudi v bistvu okoljsko, podnebno. Ne. In tisto, kar je treba narediti, zdaj je že par v bistvu predhodnih govorcev omenilo ta prazna stanovanja v Ljubljani. V bistvu mesto že ne vem kolikih letih ni uspelo narediti dejansko pregleda, koliko je praznih stanovanj v Ljubljani. Večina se oddaja na črno, oddaja se za Airbnb, ampak nekaj tisoč jih pa vendarle sigurno še praznih. Poleg tega pa moramo graditi tudi še dodatno neprofitna stanovanja, zlasti bi pač tukaj spodbujali torej okolju prijazne gradbene materijale, zlasti les. Pirati predlagamo, da občina izkoristi občinski prostorski načrt za to, da izrine luksuzno gradnjo na rob mesta, stran od navadnih stanovanjskih sosedstv, zato ker luksuzna stanovanja povzročajo dvig cene vsemu ostalemu. Drug predlog je, da se zviša turistična taksa in se uporabi ta denar za gradnjo dodatnih stanovanj. Tretji ukrep je, da se zgradi več stanovanj za študente, zato ker študentje in dijaki predstavljajo precej veliko konkurenco na najemniškem trgu, kar pač vodi tudi v te grozote iz domozloma, ko se pač pripravlja stanovanja v nekih garažah in podobno. Tako na kratko, drugač pa smo namenili večino našega programa stanovanjske problematike. Ja, za Levico je torej gradnja neprofitnih javnih stanovanj in ustvarjanje pogojev za stanovanjske zadruge temeljna politika in država seveda ni kriva za županovo usmeritev v podivjano turistifikacijo, v to, da se iz centra mesta izriva vse, ki niso turisti ali pa nesramno bogati, da se lahko za 10.000 evrov kupijo kvadratni meter luksuznega stanovanja in tudi država ni kriva, da župan zemljišča javna v lasti MOL prodaja zasebnikom, kjer se gradijo recimo pri Soči klinike za petičneže. Vsa ta zemljišča bi se morala nameniti za stanovanja za mlade in za socialno ranljive družbene skupine. In ravno ta turistifikacija je kriva, da so cene poletele v nebo, da imamo nore cene najemnin in nore cene kvadratnega metra. Na Dunaju ti dobiš za 350 evrov 50 kvadratnih metrov stanovanja lahko najameš. Kaj pa v Ljubljani? Katastrofa. Najlepše, ja. Gremo naprej. Hvala lepa. Kar se tiče teh zmožnosti, da greš v stanovanje, treba je omeniti prekarno delo. Sicer sem bral, da država zdaj garantira za stanovanjska posojila, vendar je prekarno delo treba tako ali tako odpraviti, to se pravi omogočiti mladim,
da sploh kandidirajo za stanovanja. Drugič je treba pogledati občinski prostorski načrt in tam spremeniti, torej strinjam se, ne sme se prodajati javnih površin, dokler ne rešimo stanovanske problematike. Te površine se prodajajo, tako kot je bilo rečeno, privatnikom za draga stanovanja. Tule imamo en avstrijski Schellenburg, ne, kjer so dejansko astronomske cene in tako naprej. Sej vidite, ampak ne bo se spremenilo, če bo isto hvala, ostalo. Ja, za podan- ja, gremo naprej, hvala. Ja, ko si mlad in ko iščeš stanovanje, te figo briga tale ping-pong med državo pa občino, posebej, ko vzameš 30-letni kredit zaradi svinsko dragega stanovanja. Zato je potrebno, da prevzamemo nekatere inovativne metode, kot jih imajo recimo na Dunaju, ki je bil danes že omenjen. Tukaj je najemniška kapica, tukaj je možnost rentnega odkupa stanovanj. V Ljubljani imamo gradbeno dovoljenje za kampus na Vojkovi, kjer je 550 možnih stanovanj. In še nekaj, prihajam iz Slovenske ljudske stranke, kjer smo pa pioniri na področju zadružne gradnje. Tako da to bomo spodbujali. Pravzaprav smo bili eni med prvimi, ki smo s tem začeli in tukaj je potem še možnost, seveda ne želite si samo stanovanj, ko imate svojo družino, si želite tudi hišic. V Ljubljani nekaj desetletij niso bile grajene hiše za mlade družine, tako da mi imamo tudi to v programu. Najlepša hvala vsem za podana stališča. Zdaj se bomo pa znotraj te stanovanske problematike dotaknili še posebne nišne teme in sicer to je pa brezdomnost mladih. Organizacije, ki delujejo na področju mladih, namreč opažajo nek zanimiv trend in sicer to je trend brezdomnosti mladih, ki pa pogosto taka nevidna ali pa prikrita. Zdaj, kaj to pomeni? To so v bistvu mladi, ki nima njega bivališča, kamor bi se stalno vračali, ampak nekako couchsurfajo pri znancih, prijateljih in podobno. In znotraj te skupine je pa še posebej ranljiva tista skupina mladih, ki so se zaradi nasilja v družini izselili iz skupnega bivališča starši in iščejo neko novo streho, kamor bi spali. Zdaj, če se take osebe redno šolajo, sploh niso upravičene do socialne pomoči, ker so jih še vedno dolžni preživljati starši, kar je pa tako, če ti doma doživljaš nasilje, boš težko od njih še zahteval, da te preživljajo. Zdaj, ti mladi, če so polnoletni, če so starejši od 18 let, sploh ne morajo biti nameščeni v kriznem centru, ker je to namenjeno zgolj mladoletnim osebam. Čakalne vrste za javna stanovanja so pa itak izrazito dolge. Zato se ti mladi pogosto znajdejo v situaciji brez podpore, brez finančnih sredstev in seveda brez strehe nad glavo. Zdaj pa pripravite tele svoje kartončke in sicer boste odgovorili z njimi z dvigom na sledeče vprašanje in takole se glasi, ali bi podprli oziroma podprle vzpostavitev kriznega centra tudi za polnoletne mlade do dopolnjenega 29. leta. Evo, hvala, imamo tudi ovekovečeno fotoaparat odgovore, odgovore naših kandidatov. Super, najlepša hvala, da smo se posvetili tej tematiki, zdaj pa podajam mikrofon naprej Maticu in naslednjemu vsebinskemu sklopu. Tako, hvala Nika. Tudi drugi vsebinski sklop je ravno tako zimzelen kot stanovanja, govorili bomo o prometu. Prometna situacija v Ljubljani, upam, da se lahko vsi strinjamo, je slaba. Priča smo vsakodnevnim zastojem, vse prisotni avtomobili kvarijo utrip po mestu. Eden izmed faktorjev, ki pri prometni situaciji pomaga, je javni prevoz, če sploh ne omenjamo okoljskih prednosti tega. Ljubljana ima med slovenskimi mesti enega najbolj učinkovitih sistemov javnega prevoza, kljub temu pa je v mnogih primerih še vedno nedostopen, premalo pogost, pogosto je neodoben, linije se ne dopolnjujejo ustrezno, nočnega prevoza praktično ni. To disproporcionalno zadeva prav mlade, saj jih mnogo izmed njih nima osebnega avtomobila. Za moje dve vprašanji boste naprej odgovarjali za da pa ne, kartončki potem pa še vsebinsko. Torej, prvo vprašanje je, podpirate tranzicijo prometnega sistema v prestolnici na način, da bo v ospredje prišel javni prevoz in drugi nizkoogljični načini transporta namesto avtomobilov. Hvala lepa.
Drugo vprašanje, na katerega boste imeli pa minuto časa, da odgovorite, pa je, kakšne ukrepe konkretno nameravate sprejeti, da se bo na eni strani ljudem splačalo uporabljati javni prevoz in kako na drugi strani nameravate povečati dostopnost javnega prevoza specifično za mlade? Ja, se pravi, tako kot ste povedali, pač brez učinkovitega javnega prevoza vseh teh problemov ne moramo rešiti. Mi vidimo prihodnost pač tudi v tem, v Ljubljani bi mogli potegniti vsaj na osnovnih vpadnicah tramvajske proge in tudi elektrificirati avtobuse in modernizirati pač proge. Kot vemo, je celoten sistem bil postavljen še za časa Jugoslavije, 50 let nazaj in od takrat naprej mislim, da se ni bistveno spremenil, še proge so ene več ali manj enake. Tako da pač treba se je lotiti modernizacije in reorganizacije kompletnega javnega prevoza v Ljubljani. Hvala lepa. Ne, še jaz vrnem se mačka nazaj. Seveda je tragedija za Ljubljano bila leta 58, ko so nam oduzeli tramvaj, kar je seveda povzročilo tudi težave danes. Ljubljana je mesto, kot je veliko, zato ima možnost, kolikor jo ima. Vse te stvari nadgrajujemo z rumenimi pasovi, z podaljšanjem linij, pravkar smo odprli ta teden dve novi liniji, desetko, ki vozi iz Zadobrove v Podgrad, da smo šli tudi skozi tist podvoz vlaka, ki je do zdaj noben avtobus in smo naredili dva posebna avtobusa, da lahko prijeta spodaj, ki sta unikum tudi v svetu. Potem smo podaljšali progo številko 16, ki vodi po novi cesti dveh cesarjev. Približujemo se pač mestom, ki do sedaj niso imeli tega in tudi časovno večerne ure probamo prilagajati potrebam meščanov. Hkrati smo pa eden najcenejših prevozov, za euro 30 se lahko vozijo 90 minut, v smeri prestopajo, tako da na ta način. Z vidika predloga mesto za nič evrov bi bil prevoz, prav bi bilo, da bi bil zaston. Poleg tega rumeni pasovi vse posod za avtobuse po celem mestu, predvsem linije, ki vozijo preveč po središču mesta, da se razpršijo na obrobje, da vozijo tudi po obrobju okoli Ljubljane. A ne? To, kar se tiče avtobusov, glede kolesarjev, vemo, da še po slovenski nimamo kolesarji varnih poti, kolesarke. Tako da urediti so pa sosteske, kot je Sostro, podotik, pa sploh ni kolesarskih poti. Ne? Skratka, to plus seveda za pešce, tudi teh poti nimamo vse posota, ne, po Ljubljani. Kaj bi še dodala? Za mlade seveda več kot je zdaj biciklov, še več tega. Tudi ne, več teh postaj, kar vemo, da predvsem mladi to uporabljamo. Hvala lepa. Bi nadaljeval, kjer ste končala. Najprej pohvalil pač mestno občino o tem, da se je zgradila ta mreža biciklov. Ne. Mislim, da je to zelo dobra stvar in bi bilo treba še nadgrajevati. Sicer pa javni mestni promet je dejansko zastarel, proge so zastarele, potrebno je bilo spalna naselja povezati z industrijskimi conami. To je ena izmed ključnih stvari. Druga stvar, ko govorite glede mladih, socialni demokrati imamo v programu, da bi mladim do 19 let vsem zagotovili brezplačni promet in pa starejšim od 60. Zdaj, potrebno je tudi ljudi spodbujati, ozaveščati za boljšo uporabo javnega prometa, ker namreč v Sloveniji generalno je zelo nizka stopnja ljudi, ki uporablja javni promet, je pa to seveda povezano s ceno in s kvaliteto. In pa dolgoročno, ko se planira pač urbanistično planiranje, je treba imeti v mislih tudi to pač povezavo z med mesti, kjer so delovna mesta in spalnimi naselji. To je bilo v Ljubljani slabo planirano. Morda še ena nekoliko odbita ideja, ki se je dobil... Ja, boste naslednjič. Lejte, a ne, časovno omejitev je pa dobra taka, ideja, škoda, naslednjič. Škoda, boste na Facebook napisali. Ne, res, če bomo pač vsi čez govorili, potem bomo tukaj do 10 zvečer. No. Jaz moram pa odmevajo dan gledati, se veste, ko je to.
A zdaj si hotel gliser še omeniti? Vse osnovna maksima je zelo jasna. Ne? To, da grejo ljudje na buse, na kolesa, na peš, pač mora enostavno postati njim bolj racionalno, njim bolj učinkovito. Ne? Zdaj, kar se tiče LPP, ja se strinjam s tradicijo, ko ste že prej povedali, sistem je se zastarel, torej dodajati moramo nove krožne linije, nove tangentne linije, ki bodo pač čisto efektivno, če sem jaz v Šiški, pa bi prišel do, ne vem, za Bežigrad, to mora biti neka linija, to je par 100 metrov, to mora iti krožno, ne pa da mora iti nazaj do centra. Pri širjenju kolesarskih poti, pri temu, da jih je treba obnavljati, se absolutno strinjam, pri temu, da se širijo peš poti iz centra navzven, se absolutno strinjam. Ena stvar mogoče, ki je bila v našem programu malo bolj unikatna, je bus Rapid Transit, pač to je koncept, ki ga v drugih mestih že poznajo, ker ti efektivno popolnoma ločiš bus od avta, s tem, da so celostni rumeni pasovi in tako dalje in tako dalje. Evo, hvala, zdaj smo pa že na ta spodnji vrsti, kar izvolite. Promet, v bistvu v Ljubljani je res še ena taka rak rana. Ne? Poleg tega pa tukaj pa ne smemo pozabiti, ne, da v bistvu cestni promet zlasti je odgovoren v bistvu tudi zato, da imamo v Ljubljani zelo onesnažen zrak. Ljubljana je v bistvu med evropskimi mesti nekje tam na repu. Potem v bistvu je pa tudi drugi največji proizvajalec emisij CO2. Tako da v bistvu treba je v bistvu promet reševati tudi z teh dveh vidikov. Ne. Kar je naš cilj, je, da spravimo zlasti avtomobile iz mesta ven. In to bomo naredili zlasti tako, da bomo širili torej, te cone brez avtomobilov, da bodo v bistvu, kako kar imamo recimo zdaj v centru, to je recimo je zelo dobra rešitev, ampak je treba to zdaj postopoma širiti tudi v te manjše centre, ne, okrog, Bežigrad, Vič in tako naprej, Šiška in tako dalje. Ne. Tisto, kar je seveda treba spodbujati, so, pač je kolesarjenje. Aha, vidim, sem čez. Hvala, da se sami upomnite. Pirati se zauzemamo za to, da se zgradi integrirana postaja, ki bi združila avtobusno železniško postajo in Bavarski dvor, zato da pač ni treba več, da ni potrebno več minutno prehajanje in lovljenje enega avtobusa oziroma vlaka. Podpiramo to, da se zgradi Tivolski lok, s katerim bi se razbremenila železniška postaja. Podpiramo uvedbo teh hitrih tranzitnih linij z posebnimi linijami za avtobuse, torej hitri avtobusni promet. Hkrati pa smo tudi poudarili, da pač javni potniški promet je potrebno prilagoditi navadam prebivalcev. Trenutni vozni redi in scheme linij so pač narejene, kot da še zmer večina Ljubljane dela v litostroju, kar pač ni več res, no. Tako, nakratko. Ja, poglejte, v Levici stremimo k temu, da je treba celostno urediti mrežo kolesarskih poti, povezati te poti tudi z primestnimi naselji in pa tudi z daljinskimi kolesarskimi potmi. Treba se usmeriti v izgradnjo mestne železnice. Mi stremimo k temu, da bi v 12 letih tukaj spet vozil tramvaj. To se nam zdi dovolj ambiciozen načrt, bolj kot zmaj, čeprav tudi zmaj je v redu koncept. Potem želimo popolnoma prenoviti linije javnega potniškega prometa, da bodo hitre, se pravi frekventne, udobne, dostopne cenovno, uvesti za mlade letno, urbano po neki zelo, zelo dostopni praktično simbolni ceni, uvesti urbano tudi za tiste, ki se v drugot pripeljajo, da se integrirajo v to, da se lahko vozijo po mestu. Skratka, trajnostna mobilnost je naša prioriteta. Župan je pa poskrbel, da, lahko damo besedo naprej, da vse manj ljudi uporablja javni mestni promet. Ja, okay. Hvala, gremo naprej. Kar se tiče prometa, zakaj mi pravzaprav sprejmemo v Ljubljano 120 tisoč avtomobilov vsak dan, pa odide 120 tisoč avtomobilov. Zakaj? Ljubljana je v konfliktu interesov in to je treba z državo reševati. Konflikt interesov je v tem, da hočemo imeti tukaj delovna mesta, država jih ima polhen tukaj, ljudje pridejo od zunaj in grejo nazaj popovdne.
kaj je zdaj, bomo zmanjševali delovna mesta ali tako naprej. To je glavni vzrok za zastoje, kot ste omenili. 20.000 iz Kočevja. Zakaj ne delajo doma? Zakaj država ne ustanovi firm doma, tam, kjer stanuješ? Zakaj morajo voziti v Ljubljano? To je ena velika stvar, če bi to odpravili, ne, bi imeli potem res ostali možnost druge prevoze. Potem mestni promet, LPP, treba na 5 minut. Na 5 minut pa po noč tudi, drugače ne bo šans. Ne. Hvala. Mene srečate na mojem biciklu. Ljubljančani uporabljamo avto zato, ker ga moramo, ker pridemo mnogo hitreje z avtom na drug konec mesta kot z avtobusom. Res je, železnice so stvar državne infrastrukture, tukaj se mora župan absolutno močneje spogajati z državo in zahtevati za Ljubljančane gradno hitrih železnic, tako da ljudje iz Kamnika, Domžal, Vrhnike bodo lahko prišli z železnico hitro in učinkovito in potem šli bodiši peš, bodiši z javnim prometom do svojega delovnega mesta. Kar se pa naših avtobusov tiče, pa mislim, da je treba takoj uvesti vstopanje pri vseh vratih. Tiste kontrole, ko se bojiš, da te bo spet eden nekaj kontroliral in da te bo mogoče dol z avtobusa vrgo, to mislim, da je nesprejemljivo. In kar se tiče urbane, sem absolutno proti njej, ker kadar jo zgubite, je cela štala, tudi težko je do tega prideti, a ne? To se pravi uvesti kartično plačilo oziroma uvesti... najlepša hvala, vaš čas je za mlade in starejše pa brezplačno. Hvala, tako, da čez hvala. Mene govorite, ja. Ja, najlepša hvala za vaša stališča tudi glede teme prometa, zdaj se bo pa rok posvetil še naši tretji temi, ki se pa v bistvu še najbolj dotika mladih. Ja, res je. Hvala, Nika. Zadnja tema je mladinski sektor. V Sloveniji mladinski sektor obsega vrsto nekih raznolikih organizacij za mlade, javnih, zasebnih, na primer mladinski sveti, nacionalne mladinske organizacije, mladinski centri in druge nevladne organizacije. Mladinski centri pri tem igrajo pomembno vlogo. Omogočajo kreativno preživljanje prostega časa, so središče za mlade, varen prostor za udejstvovanje, valilnice mladinske kulture nudijo dejansko celostni osebni in socialni razvoj mladih. V Ljubljani je trenutno 8 mladinskih centrov, ki jih upravljajo nevladne organizacije, 4 mladinski centri so v upravljanju javnega zavoda in 6 dnevnih centrov za otroke in mlade v upravljanju centra za socialno delo. Eden izmed ukrepov strategije za mlade mestne občine Ljubljana 2016-2026 je prednostno oblikovati nove mladinske centre na območjih, ki so danes glede na potrebe po kontinuiranem in sistematičnem delu z mladimi v mestni občini Ljubljana prepoznane kot sive lise, torej območja brez mladinskega centra ali druge pomembne mladinske infrastrukture, na primer Rakova Jelša, Celovški dvori, Brdo, Tomačevo, Vevče in tako naprej. Leta 2016 ob nastajanju te strategije je bilo detektiranih 18 sivih lis, danes leta 2022 je še vedno 12 sivih lis. Torej, vsebinsko vprašanje pa začnimo z vami, dr. Bergant. Kako boste dosegli, da v obdobju vašega mandata ne bo več tako imenovanih sivih lis? Izvolite. Hvala. Rešitve ste že sami povedali. Jaz obljubim, da če pridem in na župansko mesto oziroma v mestni svet, jaz sem zdravnica, ampak delam tudi na fakulteti, učim, tako da pri meni boste imeli vedno odprta vrata. Delam tudi v centru z otroki s posebnimi potrebami. Pomagala sem tudi v PUM-u, pomagala sem pri opolnomočenju tudi migrantskih otrok in mladostnikov. Tako da mislim, da tukaj skupaj, predvsem iz vaše strani, ko pridejo predlogi, jih bom upoštevala. Predvsem vas je treba opolnomočiti, vam dati glas in vam potem pomagati te stvari speljati. Tako da župan to moč ima, tudi mestni svet, tako da tukaj se zavežem, da bom to delala, tako kot sem delala doslej in kot bom delala tudi v prihodnje. No, glavni problem je po mojem mnenju prostor. Prostor treba dobiti, potem financiranje je treba zagotoviti, to lahko mesto zagotovi. Imamo primer recimo placa, tam smo imeli tudi soočenje, zakaj ga ne bi usposobili za ta namen, kakršen je bil predviden od strani mladih. Prostor je, financirati je treba. Zanimivo je to, ne, da mesto financira delno
neke mladinske centre, drugega pa ne. To se pravi, zakaj ta dvojna politika, ne? In financiranje je treba na dolgi rok narediti. To se pravi, da imaš ti eno perspektivo, 5 let, 10 let in potem delaš tam. Kaj bo z Rogom? Ne? Župan ima namero pač postaviti direktorja in potem bo moral delati, kakor bo on hotel. Ne? To se pravi, spet enoumje. Mi moramo avtonomne cone imeti, potem bojo mladi res svobodni. Ne? Tako. Če naj nadaljujem, potreben je nenehen tako imenovan civilni dialog, tako z mladinskimi centri, kot z nevladnimi organizacijami, ki se ukvarjajo s problematiko mladih v tem primeru, kot z neformalnimi avtonomnimi skupinami. In vse to mora župan ali županja imeti v vidu in vse to mora podpirati tako finančno, omogočati razcvet kot prostorsko, se pravi omogočati prostore ali pa pustiti samo inicijativam, ki vznikajo in jih podpreti. Ne pa jih zatirati, tako kot se je to zgodilo v Rogu, kjer se bo zdaj umetno dirigiralo in umetno usajalo neke vsebine, ki niso izrasle iz potreb ljudi. Se pravi, potrebe mladih so na prvem mestu nenehen dialog, morda celo neke vrste delovna skupina ali nekaj takega, kjer se kreirajo skupne politike na tem področju in župan ali županja mora to ves čas upoštevati in poslušati interes zainteresiranih, se pravi v tem primeru mladih. Jaz bi opozoril na problem, da se trenutno po številnih razpisih, skozi katere se dodeljuje sredstva, ogromen delež pač nameni neki administraciji in da je včasih že to delovanje določnega zaposlenega kadra je samo tam, da skrbijo za to administracijo. Tako da jaz bi predvsem povdaril, da občina lahko tukaj veliko stori z pač prilagoditvijo razpisnih pogojev. Hkrati bi pa tudi opozoril na to, da so določeni mladinski centri, mladinske organizacije podhranjene sredstvi, recimo ni prisotnih, primerno usposobljenih ljudi za določene krizne situacije in nekako ni dovolj samo, da pokrijemo pač te lise, ampak definitivno zaloga sredstva obstaja. Okay, hvala, kar naprej. Ja, a začnem? Ja. Aha. V bistvu tako, ne, zelena politika je tista, ki se dejansko zaveda tega, da moramo delati stvari drugače. Torej, ni dovolj sam, da bomo v bistvu prenesli popolnoma drugačne politike, ampak jih moramo tudi delati drugače, kot je politika počela do zdaj. In zato bomo v bistvu tisto, kar jaz nameravam narediti, je to, da bomo najprej moramo vedeti, kakšne so dejansko potrebe prebivalk in prebivalcev, torej vseh starostnih skupin, tudi mladih, otrok, starejših in v bistvu pregleda tudi, kaj dejansko potrebujejo, ne vem, pač v nekih skupnostih, nekih konkretnih. Ne. In potem bomo izhajali iz tega. Tisto, kar želimo, kar bi jaz želela prinesti, v bistvu to, da bi prenesli ljudem dejansko odločanje, participatorni proračun, da bi sami povedali, kaj si želijo v svoji skupnosti, kakšno, ne vem, prihodnost vidijo zase, pa za svoje otroke. In potem v bistvu potem bi se pa tam skupaj lahko pogovarjali in bi skupaj iskali neke rešitve. To recimo je tisto, kar je res novo. Ne? Najlepša hvala, zdaj pa zgore, ker če gospod Žalbi začne z odgovorom. Ja, hvala. Zdaj ta problematika je zanimiva iz tega vidika, ker gre tukaj za eno zelo specifično razmerje med tem, koliko mora država sploh posegati v to. Ne? Meni se zdi nespametno, da občina oziroma pač država, kako je javno, preveč posega v neko mladinsko spontanost. Ne? Torej, to je neko, pač čist neko filozofsko vprašanje, pa konceptualno vprašanje, ki se mi zdi, da ga je pomembno nasloviti. Torej, jaz vidim, da ta primer, ki se zdaj gradi v Cukrarni, tok nek centralni mladinski center, država torej daje neke prostore, ampak vsebino tem prostorom pa v resnici morajo nastati bolj spontano ali pa vsaj moderirano, ne pa, da država kot oziroma občina kot institucija sili mlade v to, da se z nekimi vsebinami ukvarjajo. Torej,
absolutno neka mera spontanosti in pa tega, da država zagotavlja osnovno infrastrukturo. Ja, hvala lepa. Jaz predvsem mislim, da je potrebno okrepiti ta nek dialog med mladimi in pa mestno oblastjo, če hočete, ali pa državno oblastjo, konkretno govorimo o mestu. Namreč, zdi se mi, da se tudi zelo spreminja struktura mladih. Ne, če smo še pred leti govorili, kako so družbeno neangažirani, jim je vseeno za vse skupaj. To danes več ne drži. Ne. Konc koncev so bili mladi enih ključnih pri tako zvani revoluciji proti prejšnjemu režimu, ki je zadnji dve leti zatiral pač Ljubljančanke in vse ostale in so bili zelo zasluženi za to, da je ta režim padel. In iz tega vidika je po mojem ključno to, da se pač vodi ta dialog. Hkrati je potrebno tudi zagotoviti več sredstev za to. Ne. Mi smo, ko smo bili del koalicije, se pravi dva mandata nazaj v MOL-u, zahtevali, da bi se že takrat začelo graditi več mladinskih centrov. Res je, da imamo mladinske centre, mladi zmaja, to so predvsem za mlajše mlade, rečemo starejše otroke, študenti pa nekih prostorov, kjer bi lahko ustvarjali, nimajo. In tukaj bi bila naloga občine, da zagotovi ta prostora, take prostore na nek način podobno, kot se trenutno gradi v Cukrarni. Gospod Koprivc, najlepša hvala. Ja. Svetnikom Janezom Steriho se že dve leti zauzemava za mestne počivalnice. Te bi bile namenjeni tako otrokom, v bistvu že mladim staršem z otroci, mladini, starejšim. Gre za to, da se zavzemo za družbo počivanja, tako ko počas pešačimo in kolesarimo, da bi lahko tudi počivali. Se tam srečval, si vzeli tudi čas za spanje, konc koncev, in da bi bili te prostori brezplačni. A veste, če imamo pumpe, kjer se lahko spočujemo absolutno za avte, jih rabimo za ljudi, a ne? Družba počivanja vidim. Zato, ker ta prostor, kjer se nimaš kan dat in da je za socialno ogrožene samo, a ne, ni nujno. Lahko je za kogarkoli. Vsi rabimo to, ta prostor počivanja, ne? Torej to. Torej, v mestni občini Ljubljana že od leta 2016 obstaja mladinski svet, ki je sestavljen iz najmlajših svetnic pa svetnikov do 29. leta in predstavnikov nevladnih organizacij, te predstavnikov mesta, ki skrbijo za mlade. Skozi to je podan razširjen dialog z vsemi mladimi. Veliko število nevladnih organizacij sodeluje, kot je bilo danes že rečeno, na vseh naših razpisih, na vseh področjih, ne samo na enem, pomeni na zdravstvenem, na športnem, na kulturnem, tudi na civilni zaščiti, kjer imamo tabornike in Rdeči križ, kjer tudi usposabljamo mlade, da bojo pomagali svojim drugim mladim zaradi zadev, ki jih pač se tičejo tudi v tem delu. Ko je bilo pa rečeno, seveda nudimo osnovne prostore, brezplačno za nevladne organizacije, ki so pač na mestu in pa delamo zdaj nov projekt Palače Cukrarne, kjer bojo prostori, namenjeno tudi počivanju, vse v dialogu z mladimi. Najlepša hvala za vaše predstavljene stališče in projekte, pa še na zadnjo stališče. Ja, mi smo mnenja, da pač država se v to področje naj ne bi vtikala, pa ga preveč dirigirala, ker država je že do zdaj dokazala, da tega ni sposobna. Mogla pa biti pač občinska oblast sposobna prisluhniti potrebam, kaj se dogaja v mestu, predvsem z mladimi, in se na te potrebe tudi primerno odzivati. Zlasti pa se mora posvetiti vsem tistim društvom in nevladnim organizacijam, ki kakorkoli delajo z mladimi in jim omogočiti, da to delo poglobijo, nadaljujejo in da se to še naprej razvija. Nikakor pa ni pot, kot so zdaj zastavili to s Cukrarno in kot želijo postaviti neke institucije, ki bodo skrbele za mlade. To po moje ne more iti. To more prijeti inicijativa strani mladih in njihovih organizacij, ki jih mora občina podpreti. Najlepša hvala. In še drugo vprašanje, se pravi, s tretje tematike, mladinski sektor, na katerega
odgovorite z dvigom loparčka. Vprašanje je sledeče. Ali boste v svojem mandatu vložili v prihodnost mladih tudi tako, da bo mestni proračun vsako leto za 10% povečal financiranje lokalnega mladinskega dela? Se pravi, mestni svet vsako leto 10% več financiranje mladinskega dela. Ja. Po desetih letih bo 100%. Ja, ampak mandat traja 4 leta, tako da 100% ne bo. 40%. Ja. Za financiranje lokalnega mladinskega dela. Ja. Se pravi, še enkrat. Ok, mogoče, če se izognemo procentom, bomo, ja, ok, sej. Se pravi, vprašanje. Ja, mandat je samo 4 leta, tako da 100% nikoli ne bo, če se izognemo procentom in rečemo, da je vprašanje sledeče. Ali boste v svojem mandatu vložili v prihodnost mladih tudi tako, da bo mestni proračun vsako leto povečal financiranje lokalnega mladinskega dela? No, to pa lahko, pa lahko. Zdaj bo pa za 1 € povečalo vsako. Pa ne, pa moramo videti tudi koliko je dejansko. Ja, To je zdaj lahko tematika tudi vprašanj z publike, tako da v bistvu pozivam zdaj publiko, če gremo na vprašanja publike, da tudi se pravi zastavi vprašanje, kar se tiče dvigov loparčko. Dobro, tako da prehajamo zdaj na vprašanja publike. Dvignite prosim roke in potem bo potekalo tako, da če imate vsebinsko vprašanje, prosim povejte, od katerega kandidata želite slišati odgovor, ker drugače bomo tukaj do 10. Če imate pa dane vprašanje z loparčki, pa lahko seveda vsi kandidati odgovorijo. Tako pa prosim kar na glas govorite, da vas bo tudi kamera slišala. Tako da, ima kdo kakšno vprašanje? Hvala. Jaz bi vprašanje naslovil na gospoda Koprivca, če lahko slišimo tisto njegovo odbito idejo, za katero je bil prikrajšan. Z veseljem. Se pravi, na prvi pogled mogoče zgleda odbita, ki bi bila pa lahko zelo realna in zelo učinkovita za Ljubljano. Namreč, Ljubljana je majhna in dejansko bi lahko v krogu do obvoznice bolj kot ne pešačili. Da bi pa našli neko umestno rešitev, bi bilo pa smiselno, in o tem se je že razmišljalo tudi po drugih mestih, narediti neke tekoče trakove v stilu letališč, kjer bi lahko nekdo, se pravi, od enega križišča do drugega stopil na ta trak in hodil, hkrati bi se pa trak premikal tako kot neke tekoče stopnice. In s tem bi se na nek način, na zelo enostaven in preprost način, približalo določena naselja mestnim središčem. Naprimer, če govorimo Bežigrad, bi brez problema prišel peš od starega štadiona ali pa od FDV-ja do centra. Oziroma, tudi zdaj lahko prideš peš, ampak rabiš 25 minut, ko je pa rabil lahko 10 ali pa ne vem, 12 minut. To je ta odbita ideja, o kateri bi bilo vredno resno razmisliti. Kot pa veste, smo pred 4 leti govorili o tem, da je smiselno izkoristiti tudi Ljubljanico za prevoze in delno se je podžupan povedal, to tudi nekako poskušalo. Ni še v celoti zaživelo, ampak je tudi en od načinov pač izkoriščanja javnega prevoza, kot tudi že obstoječe železniške proge, infrastrukture, ki obstaja in brez večjih sprememb bi se dalo uskladiti vozne rede teh vlakov in približati, da pridejo na isti teren. Ne, to je pa že zelo, pač malo manj odbito, ampak tudi pa mojem zelo smiselno, no, da bi se v kratkem naredilo skupaj država in mesto.
vas pojedel, no. Jaz vas, no. Oni nam za njih ne vem. Ne, to duš. Mi daš kaj tudi. Ne jemo tudi mesa. Jaz mesa sploh ne jem. Imamo kakšno vprašanje iz spleta? Ne vemo, ok. Jaz bi imela mogoče eno. Mene pa v bistvu nasplošno zanima, kdorkoli lahko odgovori, kako bi v praksi torej izgledalo zapiranje pač prostora v centru in teh manjših centrov za avtomobile. Živim v centru, v spalnem naselju in me zanima, kako bi v bistvu avtomobile izrivali s tem, da bi bilo še zmero mogočeno, ne vem, če si mlada družina, imaš fasogo, imaš otroke, rabiš prevoz, kako si to predstavljate? Ok, no vse to sem v bistvu jaz predlagal. Ja, to imamo mi v našem programu Vesni. Ne, mi, ja, v bistvu recimo tukaj Anglija, ne, pred tem zelo prednjači. Ne, tukaj ni, se recimo vemo, tudi recimo center Ljubljane ni tako čist hermetično zaprt za promet. Ne. Imaš pač nek omejen režim. Ne, pač enostavno nimaš pač prometa. Ti ne moreš iti z ene lokacije, da greš na drugo, pa da se lahko peleš skozi. Ne. Če pa ti tam živiš, ne, je pa seveda to potem drugače. Ne. Zdaj imaš razno razne tukaj opcije. Recimo, ne vem, kar imajo Angleži, recimo, ne vem, lahko da čez dan ali pa čez vikend prpelejo tam, ne vem, kakšne, ne vem, drevesa, ta premična, pa s tem v bistvu tako zaprejo in podobno. Mislim, to je polje res je čist prepuščeno tam pač neki skupnosti, kako bi to oni dejansko oblikovali. Vse to ni nujno, zdaj, da se to vse določi. Vse to je to, kar jaz govorim. Dejmo dela drugače. Ne moremo v bistvu vse vedeti v mestnem svetu, ali župan, ali županja. Ne. Dejmo dati ljudem možnost, da bodo ustvarjalni, da bodo inovativni, ne. Mislim, pa da sami poiščajo neke rešitve. Recimo, to je taka ena od teh in v Angliji je pa to recimo predmet debat, ne, v bistvu so se kar ene soseske so kar precej razdeljene, ker eni se res želijo še vedno pač pelati, ne, skozi in mislim, kdo ste pa vi, da boste pa zdaj to preprečili, ne, se veste, ne, kakšne to, sploh oni z terenci in podobno. Če smem še jaz dodati, ker bi rekel, vedno, ko se to naredi, ne, neka taka zadeva, je treba narediti za začetek en usporedni ukrep. Ker čez noč ljudi navada, da bo zdaj brez avta, ki so toliko časa hodili, ni, a ne, tudi stanovalci morajo pridati. Zdaj v Ljubljani režim, da v centru mesta je zjutraj od 6 do 10 možna dostava, pač tisti, ki imajo dovolilnice in pa ob kriznih razmerah, kdo rabi, lahko pač pride noter s to dovolilnico. Isto se razmišlja za širitev zdaj, vendar je usporedni ukrep. Kaj bo zdaj usporedni ukrep za ta del mesta proti Tivoliju, recimo, je izgradnja bazena Ilirija in spodaj garažne hiše. Ko bo tam garažna hiša, bojo stanovalci pozvani, da za isti princip, kot so dobili garažni prostor v Kongresnem trgu, tudi tam in ko bomo to naredili, se bo lahko tudi začelo zapirati ta del proti Tivoliju. In more pa biti en usporedni ukrep. Ne moreš ti kar zaprt ulice med tem, ko imaš tam stanovalce, ki ima vsake ena ali dva avtomobila, kam bojo te avtomobile dali. Tako da v tem smislu razmišljanje in v tem smislu gre tudi ta prometna politika Ljubljana naprej, kjer se zmanjšuje avtomobili v centru in se gospod pač... Gospod podžupan, hvala. Moramo še drugim dati besedo. Ja, lahko jaz. Kaj, če bi mi ostali bolj realistični, pa mogoče rekli za začetek, da se ravno garažne hiše naj nehajo graditi v centru mesta in s tem se neha privabljati avtomobile od zunaj, ki dobesedno pritiskajo v center mesta, ne? Zdaj ne govorimo o prebivalcih, v centru mesta se vas ni več dosto ostalo, ostalo je vse za hotele, za turiste, pa za petičneže, tako da tisti, ki ste še tukaj, vas noben ne bi podil z vašimi avtomobili, bolj je problem, da se privablja avtomobile, da je avto osnovno prevozno sredstvo na mesto, da bi se vlagalo v infrastrukturo, posodoblo te linije, frekvence posodoblo in da bi ljudje začeli dejansko uporabljati javni potniški promet ali pa, ne vem, hoditi peš, zelene osi, recimo, bi bilo treba vzpostaviti za pešce, za kolesarje in tako dalje. To je tisto, ne pa da gradimo pod Ilirijo, pa pod tržnico, pa ne vem, ki vse bi mi gradili garažne hiše, to pomeni samo še več avtov v mestu. In to je tisto, kar je narobe ves čas. In zato ima Ljubljana vse manj ljudi, ki uporabljajo javni potniški promet, namesto da bi jih imela vse več. In nehajmo se slepitno. Pa če lahko je še eno v bistvu odbito idejo, no? Naprej še gospa Bregant.
Ja, jaz sem se hotela sam toliko navezati, resnično ne pod tržnico neke nove garažne hiše, ki to uničuje tudi našo kulturno dediščino. Ampak sama sem delala tudi kot reševalka, ne? In v bistvu ti moraš imeti dostop do hiše, ne? Pa potem nekomu se nekaj zgodi v drugem štuku, potem pa mi panično kličemo, kdo bo tiste potopne količke umaknil, kako bomo prišli do človeka, ki ima infarkt v drugem štuku. To se pravi, ja, dostopnost do stanovanja mora biti zaradi urgentnih stvari, kadar imate fasungo, seveda, a ne, morate imeti trgovino dovolj zraven, da lahko v bistvu greste brez avtomobila. To se pravi, mi moramo ohraniti mesto živo za nas, Ljubljančane, ne za turiste, ne za tiste, ki pridejo za 3 dni, enkrat na 10 let, za nas. In to je v bistvu naloga vseh nas tukaj. A ne? In mislim, da je bilo danes veliko predlogov, tista za premičnimi drevesi mi je bila, moram reči, izjemno všeč, tako da mislim, da mi skupaj lahko naredimo veliko, če bomo seveda izvoljeni, če dobimo vaš glas. V redu, hvala. Mi bi šli zdaj še na eno vprašanje iz live streama, pa potem lahko še diskutiramo. Ok, tole je še eno vprašanje za aktualnega podžupana. Študentskih in dijaških namestitev v Ljubljani primankuje. Akademski kolegi je trenutno še študentski dom, a zanj mora ŠDL MOL-u plačevati izredno drago tržno najemnino, ki se bo v prihodnje najverjetneje uporabila za prenova doma za turistične namene. Študenti torej financirajo, omogočajo prenovo, ki bo njihov dom spremenila v nove turistične kapacitete. Ali imajo v Ljubljani turisti prednost pred študenti? Ja, zdaj spet trčimo na državo, ne, ker študentsko je vprašanje ureja država, ne mestna občina, tudi financiranje. Pač mi smo v nekih okvirjih, ki jih ne moramo presegati. Nas gleda računsko sodišče, nas gleda vsi in Ljubljana ne sme vlagati v te zadeve. Predlog, če država ne bo, bil je dan predlog državi, da tam seveda ostanejo študenti, ampak je treba te hiše tudi urediti. To je pač, notar je že toliko staro, da je treba to prenoviti. In to mora prenoviti država. Je bil pa predlog, če država noče tega narediti, bomo naredili kot mesto sami in bomo tam naredili stanovanje za mlade družine. Mlade družine z predvsem v smislu potencialov za študente, ki lahko ustvarjajo več in naredijo tudi nekaj za skupnost. Se pravi, da bi bile mlade družine, ki so aktivne, ki so ustvarjalne in bi lahko v tem delu imele zraven tudi prostor za ustvarjanje. Tako da ostaja tisti del, če ne bojo noter študenti, če se država ne bo lotila prenove v smislu študentskega doma, noben ne meče študentov ven, to je treba jasno povedati, bomo mi prevzeli, pa bomo naredili stanovanja za mlade družine in ne za turiste. Jasno in glasno. Zato, hvala. Ima še kdo odziv na to? Gospa Sukič? Vsekakor me zanima, aktivni kje, mislim, po kakšnem kriteriju, kdo? Mislim, študentov se, v 40 tisoč študentk in študentov je v Ljubljani. Ljubljana pač ni, mislim, je prestolnica, v njej so tudi študentje in študentke in to mesto mora biti dom, kot rečeno, za vse, ki tukaj živimo, delamo, študiramo, karkoli. In se to ne sme dogajati. To je škandal, kar se dogaja z akademskim kolegijem in ti izgovori, večni izgovori, potem država, pa gor, pa dol, pa neko mečkanje za neke družine, ki so aktivne kje? Po kakšnem kriteriju, kdo, katere družine aktivne kje? Mislim, lepo prosim, no. Če lahko. Osnovno vprašanje, ki manjka tukaj v tej diskusiji o akademskem kolegiju, kdo je lastnik tega kolegija akademskega, notar je pionirski dom, pa tele stanovanja oziroma, ne? Kdo je lastnik? Če reče mesto, bomo pa mi uredili, a si lastnik? Kdo je lastnik? Ne more, če ni lastnik. Redu, jaz bi hvala. Pa tukaj samo lahko rogu, ne, tudi niste zmetali ven, ne. Ja, sama delam z ranljivimi skupinami in mislim, da je potrebno reči oster ne kakršnikoli diskriminaciji na podlagi nekih fiktivnih, kdo je več vreden, kdo je manj vreden.
mislim, da to morate mladi ostro zavrniti. Hvala. Ledo, hvala. Mogoče bi še jaz lahko dodala, namreč, ja, tukaj se skozi uvalavlja neko tekmovalnost, ne? Dajmo čim več dosež, da bomo imeli boljše pogoje za delo, za bivanje in tako. Dejansko bi pa mogli že s tem, ko se rodimo, kjerkoli že, mogoče v Ljubljani, dobiti neko kvadraturo, ki nam pripada za bivanje, obdelovalno površino, konc koncev tudi gost. Ne, ne da, da moramo čakati pa v življenje, da do tega prideš neke neprofitne, recimo, ne, prostore. Pa še mogoče en primer iz... jaz sem imela 5 let v Šiceriji atelje, in tam je bil tudi prostor za otroke. V spodaj, ne, ker gostišče je bil prostor za otroke in mladino in mlade starše. Samo srh mi gre eno leto. Potem so ga predali gostišču, ki je tam pač vodi turbokapitalistične prireditve, ki tudi strašno motijo umetnike in težko ustvarjajo, a ne, ob teh zabavah tam gor. Seveda je krasen prostor za poroke, ampak to ne gre skupaj, a veste, ne moremo kar vse skupaj dati. A ne. To pa, da ni tam prostora za mlade družine, ki vemo, koliko je sprehajalcev in vozičkarjev in mamic vozički, da se to ukinja, je res žalostno. V redu, hvala lepa. Se je še komu iz občinstva porodilo kakšno vprašanje? V redu, potem vam pa je še enega. Čisto za na konec. Čisto za na konec. Seveda se vsi zavedamo, kaj so problemi in seveda so tudi vaši odgovori in naše vprašanja podobni. Zdaj pa bi naredili še en krog splošni, tako kot smo prej. Imate 30 sekund, da potencialnim volivcem poveste, zakaj ste pa vi drugačni kot vse druge liste, kot vsi drugi županski kandidati in poveste, zakaj morajo voliti vas. Ne rabite voliti mene, vi morate voliti po svojem srcu tisto, kar začutite. Sama pa kandidiram za to kot zdravnica za zdravo Ljubljano, da boste imeli osebnega zdravnika, da bo Ljubljana dobila regionalno bolnišnico, da boste dihali čistejši zrak, da bomo pili čisto vodo, ne pa tiste kanalizacije čez kleče in da bomo imeli samo oskrbno, kakovostno, zdravo prehrano. Lokalno v Ljubljani imamo skoraj 800 kmetijskih gospodarstv in mi bi lahko imeli srednje šolci morda tudi na faksu, eno jabolko na dan za ston. Tako da evo, mislim... Hvala, gremo naprej. Ja, zeleni želimo odpraviti enoumje, ustvariti res, da bo imela civilna družba, ne samo politika, besedo pri urejanju mesta. To pomeni, da je treba zmanjšati tole absolutno večino, ker imamo enoumje in ne bo se nič spremenilo, če ne boste volivci odločili drugače. Tudi v Levici želimo demokratizirati mesto. Vaš glas naj bo tisti glas za skupnost, ne pa neka lagodna večina, ki omogoča županu, da dela, kar pač hoče početi, da izrinja ljudi iz centra na rob, da je center namenjen turistom in petičnežem, da se ne gradi javnih neprofitnih stanovanj, da se ne ureja javnega prometa, da se oštevilči prekarne delavce s številkami namesto, da bi se borili, da se to ne dogaja in da se sekajo, padajo zelena drevesa, krčijo zelenice namesto obratno. Vaš glas naj bo glas za skupnost. Evo, hvala, gremo. Pirati smo na letošnjih volitvah izpostavili predvsem stanovansko problematiko, zato ker jo pač prepoznavamo tudi v komunikaciji z ljudmi kot najbolj pereč problem Ljubljane. Sestavili smo konkreten načrt, kako se lotiti stanovanske krize s precej tudi doslej nevidenimi ukrepi, ki se jih občina ni posluževala in nekako to je to. Ja, po čem se razlikujemo vesni? Torej, mi smo zelena stranka, ki jo podpira Evropski zeleni in mi dejansko, kar počnemo zeleni, je, da vedno razmišljamo dolgoročno.
Tako da smo si tudi zdaj zastavili vizijo Ljubljane do leta 2030, ki pa je, da bodo tukaj vsi ljudje, vse generacije živeli dobro znotraj zmogljivosti lokalnega okolja in znotraj torej, planetarnih meja. Mesto pa mora voditi odgovorna, transparentna in zaupanja mestna uprava. Evo, ja, gremo naprej. V Gibanju Svoboda smo sestavili listo, ki je sestavljena iz raznolikih kandidatov, ki bodo v mestnem svetu popestrili tako strokovno kot na vseh drugih področjih delovanje mestnega sveta. Zavzemamo se za to, da Ljubljana dobi regionalno in negovalno bolnišnico, da se občina demokratizira, da četrtne skupnosti dobijo več proračuna, zato da bodo v Ljubljani stanovanja dostopna, promet pa tekoč, da bo država in občina delala isto. Ok, hvala. Nadaljujemo. Hvala lepa. Socialni demokrati smo zagotovo najbolj izkušena stranka in tudi lista predstavlja zelo različen profil ljudi in upam si trditi, da je najbolj izkušena. Želimo si biti močen partner znotraj koalicije v mestu. Verjamemo, da bo v Ljubljani zmagala leva sredina, da bomo skupaj s strankami, ki trenutno vodijo vlado in tudi listo Zorana Jankoviča, lahko vodili mestno politiko, ki bo strpna, solidarna, ki bo upravičevala Ljubljani naziv mesto heroj. Znotraj tega bi pa rad izpostavil predvsem stanovansko problematiko, ki jo je treba nujno rešiti. Jaz se upravičujem, sam spet ste šli zdravstvo, časovno omejitev. Vedno tukaj zmanjka časa. Ljubljana naj bo mesto, kjer radi vstajamo, tako kot sem rekla na začetku, ne samo čez teden, ampak tudi čez vikend. In da se ljudje iz drugih mest radi podajo, vanjo naj bo počasna za vse ljudi in tudi omogoča počitek. Torej, Ljubljana je s to ekipo Listo Zorana Jankoviča in seveda ostalimi, ki so tukaj sodelovali, nekateri niso, bila zelena prestolnica Evrope 2016, kar je najvišja nagrada. Dodatno zelenjujemo Ljubljano ob vsaki prenovi cest. Letos smo posadili že 7000 dreves in ravno to, da je lista tako močna, to omogoča, ker je pač delo lahko bolj usmerjeno v projekte, ki se potem izvajajo brez težav, kot bi bile mogoče v drugačnem primeru. Ja, kanal C nič, ja. Brez podnebne strategije. Evo, ja, še zadnji. Ja, torej, Resnica je pa edina stranka na slovenskem političnem prizorišču, ki je jasno zavezana osnovnim načelom morale in etike in edina stranka, ki nasprotuje vsem oblikam korupcije. Zato si niti ne predstavljamo, da bi se lahko zapletli v neke politične igre. In kot vemo, se Zoran Janković nič ne boji, da bo zgubil večino v mestnem svetu, ker ima tukaj prijateljske stranke, s katerimi se bo povezal in naprej se bo in naprej nadaljeval svojo enoumno politiko. No, najlepša hvala za vsa vaša predstavljena stališča programa Videnja. Zdaj bomo pa preverili, koliko ste svoje občinstvo prepričali s tem. In sicer, a imamo QR kode pripravljene? Imamo. No, med občinstvo bo razdeljen ta listek s QR kodo, ki je, in zdaj pa iz žepa potegnete ven svoj pametni telefon, poskenirate to kodo, ki vas bo odpeljala na spletno stran Mentimeter, kjer boste v menti.com, sorry, Rok. A ja, bomo odprli malo vrata. Ne, unk ta prv skapade zmaga. Ja, jaz reanimiram, tako da. Brez panike. Skratka, ja, poskenirate QR kodo in vas bo peljalo na spletno stran menti.com, kjer boste glasovali, kdo izmed kandidatov vas je najbolj prepričal. Ali kandidatka. Jaz. Če bila jaz, kaj bom sama zase glasila. Jaz nisem. Ja, nisem. Ne, jaz bi zaključila. A si
se mi že poznala iz Švicarije, da iz Švicarije se poznala. Ja, moj kona je bila čisto v moj letu, da ste imeli zdravnice, kot je bil Cankarjeva kriza. Jaz ste tako pogrešan. Pročistim valovi. Ful je lepa Švicarija, apsolutno. A veste, unga zmaja, ta velzga, kaj ste ga naredili. A vi ste kaj povezan z domom, zdravstvenim domom Aškerčeva? Ja, to moje kolegice delajo. Namreč, tam je dve leta ali tri nazaj prišlo do upora študentov. Evo, imate še približno eno minuto, da oddate svoj glas. Bomo striktni kot volilni odbori na dan volitev. In so ko me obranil, moja kolegica ima tam zdravnica in so pol hoteli zgnat starejše in tako naprej. Sreče pa to študentska, ki je pod državo, da ni, ne vem, ni mogo čist zraven prijeti. In to bo treba obraniti. Ta narava hoče. Okay, imamo rezultate teh kaj mini simuliranih volitev. Kaj gremo od spodaj na vzgor? Ja, se pravi, začni tle. Okay. Se pravi, gospod Tomaš Avsenik. Ne bom šla povedala, bom povedala samo tisti, ki ste dobili glasove. No? Mejhen vzorce, ja. Se pravi... Ja. Eno. Hvala. Kviče. No, ok. Gospa Tina Bergant, SLS, gospa Jasmina Dedič Vesna, sta dobili po... Jasminka, se upravičujem. Ste bili po dve glasovi vsaka. Niki je, hvala lepa. Gospod Lenar Džavbi iz Gibanja Svobode je dobil tri glasove, gospod Marko Koprivc iz SD-ja štiri glasove in gospa Nataša Sukič Levica devet glasov. Tisti, ki niste bili omenjeni, žal niste dobili nobenega glasu. Evo, zdaj pa sam reprezentativnim vzorcem. Ja, upam, da ste s tem stestirali svojo odločitev za volilni dan. Zdaj pa je sam še dva kratka stavka. Se pravi, ja, na spletni strani Državne volilne komisije ne pozabiti pogledati, kdo v vaši občini kandidira za župana, kdo za mestni oziroma občinski svet in kdo za svet četrtne vaške ali krajevne skupnosti. Na spletni strani volitvomat.si lahko z odgovarjanjem na vprašanje odgovorite, kateri kandidat vam je najbližje, tako da v nedelo, 20. novembra, ne pozabiti je tvolt, kandidatom pa želim veliko sreče v nedelo, pa jutri še prečasno, danes, ali že čez 7, ja. Tako da, ja, ne pozabiti je tvolt, vam veliko sreče, seveda se pa tako občinstvu kot kandidatom v mestni občini Ljubljana zahvaljujem, da ste se udeležili tega soočenja, kont koncov se pa z rokom tudi zahvaljujem vsem organizacijam, ki so... Pa z Maticom se si trije zahvaljujem organizacijam, ki so organizirali to soočenje. Hkrati se pa z rokom še zahvaljujem vsem udeležencem najne delavnice v lokalnih volitvah, ki kaj trajala 3 tedne. Ja, ne pozabiti v nedelo izvoliti svoje prihodnosti. Gremo!